pričakujem, glede na to, da sem se tudi nekako opredelila, da koalicije nimam namena sestavljati. Verjamem, da smo torej vsi odrasli in da vsi želimo torej razvoj in napredek naše občine, zato verjamem, da bomo sodelovali. Zelo sem pozitivno naravnana glede tega, kajti tudi v času volilne kampanje smo imeli vsi nekako podobne cilje, kaj želimo doseči.